Kaj pravzaprav govorim? Bom povedala zelo po domače. Torej, včasih si delal, kar si imel v krvi, kar si podedoval, ne vem, znanja po očetu, po mami. Potem smo kar naenkrat vsi hoteli zaslužiti in je glavni trend postalo to, da smo za poklice in za študije se odločali glede na to, kje je moč in kje je denar. Še danes imamo zaradi tega kup ljudi, ki preračunljivo sili svoje otroke v takšne in drugačne študije, poklice, kjer menijo, da bodo lahko dosegli najvišji status. Ampak s tem smo dosegli samo to, da smo dobili kupe in kupe, ne samo kup, napačnih ljudi na napačnih področjih, torej na kupu napačnih delovnih mest. In tako imamo potem na eni strani polno preračunljivcev, ki jim ni mar to, kar bi moralo biti mar, in na drugi strani kup nezadovoljnežev, ki pravzaprav ne. Čakajte, pozabila sem povedati. Na eni strani torej imamo kup preračunljivcev, ki bi moralo biti mar, pa jim ni in kljub temu strašno dobro služijo na ta račun. To sem pozabila, ne? In na drugi strani kup nezadovoljnežev, ki pravzaprav ne počnejo, kar bi si v resnici želeli. In seveda tudi ni nujno, da se tega zavedajo. Najverjetneje svoje nezadovoljstvo pripisujejo čist neki tretji stvari, ki nima nobene veze s tem. Ampak okej, če se vrnem k rdeči niti debate. To, da smo napačna oseba na napačnem delovnem mestu, je ključna in največja napaka, ki jo lahko v življenju naredimo. Ker prav delo je tisto, ki nas določa. Preko dela se identificiramo, z delom se naslavljamo, ne? In preko dela se uresničujemo, se gradimo, uveljavljamo v družbi in ji s svojimi sposobnostmi doprinašamo. Ali pač ne? Kakor smo ravnokar ugotovili.